Pozdravljeni v Ptujski kroniki v prvem šolskem dnevu. Marketinški klicaj je odmeven dogodek, ki ga je že peto leto zapored gostil Ptuj. Na njem so se zbranim predstavili štirje uspešni podjetniki. V organizaciji Manager kluba Ptuj in kreativnega laboratorija ter o pomoči združenja Manager se je odvil letošnji marketinški klicaj. V mestnem kinu Ptuj so izbrani podjetniki delili svoje zgodbe o uspehu. Želimo izpostaviti dobre zgodbe podjetnikov, približati to ostalim podjetnikom in pa tudi širši javnosti. In to iz tistega bistva, ne mogoče toliko o številkah, ampak iz tega, kaj vse ti podjetniki in podjetnice doživljajo in kaj vse je potrebno narediti, da so uspešni. Na tokratnem marketinškem klicaju so sodelovali Marko Toplak, Primož Zelenšek, Davorin Tušek in Jernej Vrek. Izbor je vedno težek. Prosili smo združenje Manager, ki tudi se nam letos pridruži, tako kot lani prvič, da nam oni predlagajo enega člana in so predlagali mladega menedžera leta 2022, Primoža Zelenška iz Čipola, smo zelo veseli. Potem pa smo iz vlastnih vrst izbrali bistvo tiste zgodbe, za katere vemo, da so malo bolj posebne. Mogoče, da tisto, kar podjetniki delajo, da je posebno ali pa da je njihov začetek in zgodba posebna. Soustanovitelj in izvršni direktor podjetja Čipolo Primož Zelenšek je zbranim osvetlil pot, po kateri je šlo njihovo podjetje. Začetki so bili seveda takšni garaži, ne? Praktično smo štartali v garaži. Bila je ideja in to idejo smo uspeli realizirati in prišli na trg. Podjetje pa potem vsako leto raslo, tako da danes je več kot 60 zaposlenih in delamo skoraj 10 milijonov prometa. Čipolo je prehodil 10 let od začetnih zamisli do uveljavljenega igralca na trgu izgubljenih predmetov. Čipolo izdeluje takšne pametne obeske, katere lahko naložimo dejansko oziroma zataknemo na ključe in potem s pomočjo mobilne aplikacije le te ključe enostavno najdemo, tako da pritisnemo na gumb na aplikaciji. Na dogodku marketinški klicaj so udeleženci imeli priložnost izvedeti osebne zgodbe podjetnikov, ki so pripomogle k njihovemu uspehu, pa tudi o izzivih, s katerimi so se soočili na svoji podjetniški poti. Aleksander Fenos je vsestranski ptujski umetnik. Tokrat je na ogled postavil svojo razstavo Portreti 2. Leta 2021 je Aleksander Fenos razstavljal prvo kolekcijo portretov, ki so nastali zadnjih nekaj let. V zadnjih dveh letih je avtor še nadgradil veselje do risanja portretov in tako je nastala zanimiva zbirka različnih ljudi. Ponavadi se portreti so štartali, se pravi nekako v krogu družine, kjer sem domače rad presenetil za različne praznike, predvsem rojstni dan ali kaj podobnega. Z portretom tudi svoje otroke, recimo, ko so odraščali, ne, so na vsake dve leti naredil neko slikico, ne, nekako romantično verjamem v to, da bi lahko jim to čez nekaj časa nekaj pomenilo, ker zdaj jim pravzaprav več ne dosti zaradi, ker že imajo toliko, da jim ni več zanimivo. To je ena stvar, ne? Druga stvar so se v bistvu po prvi razstavi zgodilo to, da sem dobil, bom rekel, nekaj simboličnih naročil strani občine, ker smo naredili Tinčeka Ivanušo, gledališča, ker smo naredili gospoda Vlada Novaka. Ene so pa čist, bom rekel, svobodne narave, se pravi take, kjer se jaz odločim, da naredim portret čist po enem notranjem vzgibu. Ljudi, ki so mi blizu, ki ni nujno, da so vezani kakorkoli na mene in jih hočem presenetiti, ali pa me navdušijo, se pravi, z neko svojo osebnostjo, z svojim delom, ne, recimo različni glasbeniki, tako kot je Tadej Kampl in neke te zgodbe, recimo MK, katerega sem tudi, ne vem, naredil portret. Pač, ko greš na koncert, me navduši in tistem, ne, švunku, ko sem še, potem naredim neki portret, simbolično, kot darilo umetnosti. Vsak portret ima svojo življenjsko zgodbo, ki se odraža v potezah obraza in očeh polnih skrivnosti. Pa za mene je to zmeraj izziv, zaradi tega, ker seveda portret je likovno delo, kjer ti rišeš, se pravi, živo naravo, ne? Se pravi, tudi če delaš pokrajino, je seveda živa narava, ampak človek je vseeno, bom rekel, nadgradnja in nosi karakter in je seveda velik izziv, ne? Narediti, se pravi, portret, da sam portretiranec najde sam sebe v tem portretu noter. Ne? Zdaj, ne bi si upal iti tako daleč, da mi seveda zmeraj uspe. Ne? Vsaki portret je
poleg, bom rekel, umetniške vrednosti tudi vaja, kjer pač nekako uriš, ne, vse te tehnične zadevice, svetloba, kontrasti in neke te, ne, da potem verjamem v to, da nadgrajuješ in da s časoma, recimo, da postajaš boljši. Razstava Portreti 2 je v hotelu Mitra na Ptuju na ogledu 10. septembra. Že to soboto bo ob 10. uri voden ogled po razstavi Aleksandra Fenosa, ki je bil zadovoljen samo otvoritvijo razstave. Otvoritev razstave je bila, zagotovo lahko rečemo, najbolj vroča otvoritev. Predvsem zaradi temperature, ki smo jo imeli tu noter in na terasi. Teda bilo je, tako kot ponavadi, bom rekel, lepo število ljudi. Čeprav seveda vsak umetnik, ko naredi razstavo, idilično razmišlja o tem, ne, da bi lahko se zmeraj bilo lahko več ljudi in seveda v tem času sem že ugotovil, da tisti, ki te najbolj trepljajo po rami in govorijo zagotovo, da bojo prišli, tistih ponavadi ni, ampak ne glede na to, so še zmeraj ljudje, ki podpirajo in seveda vsakega od njih cenim, da je prišel in da je ostal in da smo se imeli fajn. Zasedna glasbena šola v samostanu svetih Petra in Pavla ob koncu počitnic vsako leto pripravi zaključek projekta Glasba v kloštru. Tega so letos s koncertom posvetili Avsenikovim skladbam. Med 28. in 30. avgustom so letos izvedli glasbo v kloštru. Po 3-dnevnih vajah učencev in učiteljev zasebne glasbene šole svetih Petra in Pavla so pripravili zaključni koncert poletne glasbene šole. V teh 3 dneh so vaje potekale zelo intenzivno in tudi delo je bilo v začetku tako porazdeljeno, da smo najprej delali po inštrumentih, sekcijah, potem smo pa skupaj združili moči in seveda vadili. Moram res čestitati in pohvaliti vse učence, vse udeležence te glasbe v kloštru, Za takšen trud, potrpljenje in delo, ki so ga vložili v ta projekt. Jaz sem osebno zelo uživala. Mislim, da nam je šlo kar dobro, glede na to, da smo samo 3 dni vadili. In so to res priredbe, ki jih dejansko v originalu igrajo profesionalci. Tako da mislim, da smo lahko zelo ponosni. V Minoritski cerkvi je 45 učencev šole pod vodstvom dirigenta Petra Gojkoška izvedlo koncertni zaključek 13. projekta, ki je letos nosil naslov Najlepše Avsenikove melodije. Seveda ta Avsenikova glasba v tem kontekstu, ki smo mi izvajali na simfoničnem nivoju, je sicer pristop malo drugačen in zahteva drugačnejšo, bom rekel, torej pristop, koncentracijo in bom rekel, da je vse skupaj odlično uspelo. Učenci so, tako sem rekel, zelo dobro so vztrajali in ste sami slišali, da končni izdelek je bil temu primeren. Moram priznati, da mi Avseniki niso najboljša glasba, ampak sem skozi to glasbo v kloštru dojela, da niti niso tako slabe. In mi je kar nekaj pesmi všeč, oziroma sploh priredbe. Približno 10 Avsenikovih skladb je izvedel Združeni simfonični orkester in nekaj je bilo tudi posameznih skupinskih ali solističnih glasbenih točk. Orkestralni del so bile te 4 skladbe, ki smo jih skupaj odigrali, potem so se pa potem predstavili tudi citre, komorna zasedba citer, pa flaut z pevko Kimi Kuhar, in potem sama Kimi se predstavila ter trio Potočnik z učiteljem Danielom. Lepo število obiskovalcev koncerta je lahko uživalo v bolj ali manj znanih Avsenikovih melodijah, ki so jih v prirejenih verzijah zelo dobro odigrali učenci in učitelji zasebne glasbene šole v samostanu svetih Petra in Pavla. Tabu veljajo za eno najpopularnejših slovenskih glasbenih skupin. Ta skupina je pretekli petek v akustični obliki nastopila na Ptuju. Pred barom Ranca smo uživali na malo drugačnem, a vsekakor odličnem akustičnem koncertu skupine Tabu. Akustična varianta je malo bolj intimna, malo več se poje, malo je, bom rekel, so tudi aranžmaji naših komadov spremenjeni. Je pa seveda še vedno energična, lahko se žura, nori zraven,
V bistvu nam je zelo všeč ta akustična varianta. Malo smo razširjeni za sebi, imamo še zraven dve backpack-listki. Tako da zelo že kar nekaj časa to nastopamo. V bistvu ta energičnost še vedno je, ampak mogoče malo umiljena. Tak. Ampak še vedno je za pričakovati parti. Na manjšem odru se je kot nova pevka skupine Tabu predstavila Katarina Samobor. Gre za preprosto, srčno in čustveno mlado pevko, ki prihaja z Ptuja. Katarina je, bom rekel, takoj v sobo prinesla eno tako energijo, ki smo v bistvu mi iskali. Iskali smo seveda prvi vrsti dobro pevko, ampak drugi vrsti pa nekega človeka, ki si želi te zgodbe, ki nekako smo zaslutili, da je to oseba, ki bo kos vsem tem stvarem, ki se dogajajo okrog benda in okrog takih zadev. In lej, mislim, da smo prava stvar zbrali. Zelo znana skupina je do sedaj imela že tri izstopajoče vokalistke, Nino Vodopivec, Tino Marinček in Evo Bevs. V njihove čevlje je sedaj stopila Katarina Samobor. Ni bilo neke hude sile, predvsem zaradi tega, ker nisem nikoli imela tega mišljenja, da nadomeščam nekoga, se pravi, da bi mogla biti enaka kot nekdo prej. Tako da sem v bistvu na svoj način dajem to, kar so prejšnje pevke dajale. A ni to fajn? Cek, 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 grejo same take fajne punce skup. Jaz upam, da ne bo treba več menjavati, no. Da je to to, ker s Katarino pa res imamo zdaj en tak feeling, en tak odnos, ena taka energija, kot da bi glih začeli. Na koncertu smo slišali vse velike uspešnice iz več kot 25-letne karijere skupine in tudi novo veliko uspešnico Vsak dan. Pesem Vsak dan je tak pozitivna, poletna, good vibes pesem. Pač nismo hoteli neke zamorjene ljubezenske stvari, čim bolj tak sproščeno, malo se navezuje tudi na to, kak sem jaz pristopila oziroma stopila v band, pa kaj sem prej počela, pa što, ko greš, pač menjaš okolje, kaj boš pustil za sabo, kaj boš peljal s sabo. Tako da meni je komad ful všeč in ga ful rada pojem. Komad Vsak dan se je prijel ful, čuti se tista naša stara energija, mislim stara, bom rekel, stara nova energija, ne, mlada. In to nam všeč, ne, to smo hoteli in to smo dosegli z Katarino. Kljub akustični izvedbi so Tabujevci v pesmih pokazali svojo nalezljivo glasbeno energijo in so navdušili zbrano občinstvo na posebnem koncertu na Ptuju. Šolski center Ptuj je z letošnjim letom kot partner vstopil v projekt Digitalni učitelj, ki se bo izval do leta 2026. Projekt je namenjen načrtovanju, razvoju, pripravi in izvedbi programov usposabljanj strokovnih in vodstvenih delavcev v vzgoji in izobraževanju, ki izvajajo javno veljavne programe za dvig in krepitev digitalnih kompetenc ter temeljnih vsebin računalništva in informatike, kompetenc za trajnostni razvoj in finančne pismenosti. Cilj javnega razpisa je uspešno usposobiti najmanj 20 tisoč strokovnih in vodstvenih delavcev v vzgoji in izobraževanju do leta 2026, ko se projekt zaključi. Projekt zasleduje še dva cilja, in sicer vzpostaviti več kot 40 razvojnih skupin ter usposobiti 700 multiplikatorjev, 130 svetovalcev in do 1400 prenašalcev znanja. Vzpostaviti aktivne samoučeče se skupnosti, ki bodo imele trajnostni učinek tudi po izteku projekta financiranja z namenom kontinuiranega profesionalnega razvoja in prenosa v prakso. Projekt so financirata Republika Slovenija, Ministrstvo za vzgojo in izobraževanje in Evropska unija Next Generation EU. Celoten projekt pa je vreden dobrih 17,5 milijona evrov. V poletnih mesecih prihaja do večjega števila zapuščenih mladičev, mačk in psov, zato mestna občina Ptuj tudi v tem letu vabi lastnike domačih živali k kastraciji in sterilizaciji, za katero lahko pridobijo tudi subvencionirano ceno. Kot je objavljeno na spletni strani mesta občine Ptuj, se lastnikom živali psov financira storitev sterilizacije ali kastracije v višini 25 evrov neto cene storitve na mačko in 50 evrov neto cene na psa. Pri dodelitvi sredstev sofinansiranja se priznajo stroški največ za dve živali na lastnika. Za sofinansiranje storitve lahko zaprosijo lastniki psov in mačk, ki izpolnjujejo naslednje pogoje.
da imajo prijavljeno stalno prebivališče na območju mestne občine Ptuj in da podajo vlogo za sofinansiranje sterilizacije ali kastracije lastniških živali, in sicer za storitev, ki je bila opravljena v obdobju od vključno 17. februarja letošnjega leta do vključno 30. novembra oziroma do porabe sredstev. Skupni znesek razpisanih sredstev je 5000 evrov. Vlogi za sofinansiranje sterilizacije ali kastracije živali morajo prosilci priložiti naslednjo dokumentacijo. Za pse dokazilo o lastništvu in račun za opravljeno storitev s podatki o lastniku živali, za mačke pa račun za opravljeno storitev s podatki in lastniku živali. Upravičenec pridobi pravico do sofinanciranja stroškov sterilizacije in kastracije na podlagi odločbe, ki jo izda občinska uprava v postopku razpisa. Sofinanciranje delež se izplača na podlagi dokončne odločbe, s katero je bil upravičencu priznan delež sofinanciranja, in sicer tako, da se sredstva nakažejo na račun upravičenca. Spremljali ste petkovo Ptujsko kroniko. Do prihodne oddaje lepo pozdravljeni in srečno!